Od ustvarjalcev vrvež v moji glavi dve. Moraš spoznati koga, se družiti. Življenje ni tam nekje, Elio. Tu spodaj je. Vsi nekaj iščemo. A si v redu? Hočem, da me ograbijo. Vesolci, več znakov je, da bi moral biti tam. Še to znamenje je v obliki Orionove meglice. Daj si tole raje pregledat. In če to, kar iščeš... Najde tebe prej? Jaz sem Questa, voditeljica Goma. Helix, voditelj Veluvine. In ti si voditelj česa? Zemlje. A sta slišala? To je voditelj Zemlje. Izročite voditelja. Lepšega kraja še nikdar nisem videl. To je stranišče. Elio. V kinu poleti 2025.